Bencinska izvedenka je opremljena s 96-kilovatnim motorjem Energy TCE-130. Ta motor, ki je zelo prilagodljiv pri nizkih hitrostih, je mogoče kombinirati s 6-stopenjskim ročnim menjalnikom ali 7-stopenjskim menjalnikom EDC, ki poveča odzivnost in dinamičnost motorja. Vsi motori so opremljeni z najboljšo tehnologijo za varčno porabo goriva, pri čemer pa je ohranjen užitek v vožnji.